Jušk, že kdaj pil slavin? Sem. In, kak je bil? Ja, dober. Pozdravljeni v še eni epizodi Kevder podcasta. Ekipa gosti danes enega zanimivega gosta. Kako bi ga predstavil? Bil je podjetnik, oziroma še vedno je. Vloger. Ja. Še imaš kaj. Ampak kaj je pri njem zanimivo z moje strani je, da je iskren, pristen in zgleda to njegovi sledilci cenjeno. Z nami je Tomaž Gorec, pozdrav. Pozdrav tudi vam vsem štirem. Živujem. Ja, za danes, jaz sem mislil tako, da bi šli mi skozi tvojo zgodbo kar tako kronološko. Ja. Se pravi, zakaj ta prav gost, Zdaj, kaj po dolgem času spet gostimo enega Dolenca, to mi je všeč. Ene par delov zdaj nismo imeli Dolenca, tako da je spet prišel tako avtohtono okolje, no. Ja. Tako da, ja, če bi začel kronološko, se pravi, iz okolice Trebnjega. Tako, ja. Mene najbolj zanima, slišal sem zgodbe o starejših, kako je bil en klub v Trebnjem Afrika. In sem slišal same dobre stvari o tem, ker zdaj v Novem mestu je problem, oziroma Dolenjskem, ki nimajo mladi iti kam ven, no. Mislim, že mi smo tudi uživali, ampak zdaj se mi zdi, da ima iste probleme. Tako da me zanima, kako se je to začelo, pa zakaj. No, ja, res, jaz sem imel diskoteko, imenovala se diskoteka Afrika Trebnje. Zakaj se je to začelo? Kaj mislite, bi kdo ugotovil? Žene in alkohol. Tako nekako, ne. Seveda sem razmišljal, da ja, verjetno pa bom lahko kakšno lažje dubil, če mu diskoteko, da bom frajer pa to, ne. In sem si želel pač imati diskoteko. Sej tudi vsak mlad fant, ki si želi imati neki ful dober avto, zakaj si ga želi imati? Zato, da se bo udobno vozil, po mojem, da ni to glih tu, ne, tako da pač taki smo moški. Čeprav, kaj mislite, je tu po laufalu na polno ženskem, ki sem v diskoteko ali ni? Jaz mislim, da je bilo veliko enega odgovornosti in stresa in mislim, tako si predstavljam. Ni to majhna stvar, no? Ne, to ni majhna stvar in res je bilo tega velik. Hotel sem pa, sem pa to zato vprašal, ko sem hotel povedati, da kot tam lastnik diskoteke, kdo misel, da so tu kar skočile vse name, ne, to ni bilo tu. Je pa sem pol po kakšnih dveh letih pogruntal, da je veliko bolj interesantno kelner bet. Ko sem šel pa za šank delat, sem bil bolj interesanten pri ženskem, kot lastnik. In tako, kot kakšne mlade fante, take, ki vi srečam sicer, ne vem, imate ste samski ali imate punce ali ne, ampak če ste samski, lejte, pa da malo težje punce dobite, za šank pete delati, pa bo takoj gužva velika. Tam je skozi ta kontakt, direkten pa. Ne vem zakaj. Pa zapitim, daš vesele. Ne vem zakaj, ampak kot kelnar in se nisem to, da sem bil sam jaz aktualen, ne. Tudi te fantje, sicer fantu je manj delalo, ne vem, zakaj niso hotel fantje delati pri nas vreten, zato, ker smo jih bolj ven iz šanka pošilali, ker to, če si žensko poslal, to so čist prešlatali, ne, in je bilo logično, so to fantje okoli hodili, kozarce pobirati, pa to, in so se tu, ne vem, zgleda hiter naveličali, tako da 90% je žensk delalo, ne, ampak vsi fantje, ki so delali, so bili jaki frajeri in tu so imeli žensko, ker so hotel, ni bilo tu, da sem samo, ko sem šel za šank. Fanti so raj pil, ker počil najbrž, ne? Ja, no, sej, veš kako, ko si mlad, če ga malo spije, si še malo bolj pogumen, pa tako naprej, ne, je pol kombinacija vsega in moram tudi reči, da mi je bilo ful dobro delati za šankom. In takrat, ki je bila ful huda gužva, je bilo ful lušno mi, najbolj brez veze je bilo pa pol, če si ono čakal, da je vsak na 5 minut en pršel, ne, tis pa nisem maral delati. Tudi ta hudi gužvi sem šel pol pa zelo velika delati in mi je bilo to prav lušno, ne. Pa to je bilo sem petek, sobota. No, to je bilo, ja, petek, sobota, še tako je bilo, ne, to diskoteka je kar težak posel, ne, se sem tam tudi en video 2 ure posnel, da sem vse to povedal, ker so me drugi rekli, dej to zgodbo povej, dej to zgodbo povej, jaz pa nisem mislil, da bo to koga zanimalo, ampak je to en bolj mojih gledanih videov. Sem ga pa tudi zato posnel, ker ljudje mislijo, kako je to fino bilo vse skup, ne, da je denar samo padal, nobenih problemov, žensk cel kup, ampak je vse drugo, tako, kot si rekel, ne, odgovornost velika, to, kaj je bilo to vseh enih težav za znort, no, za znort.
In tudi neki biznis hutni bil, mislim, to je moj najbolj zgrešen biznis, čeprav ne se to lepo šli, že sem v diskoteko, ko so hodili iz cele Slovenije, ampak to se to gnarjeno, to ložilo je, to sem bil zapufan, uf, še pa še, to je najbolj stresen obdobje mojega življenja, tako da zdaj ni denarja, da bi me nazaj v tisto dal. Ja, pa kakaj je bila pa recimo takrat v Sloveniji situacija? Imel si verjetno kaj v nek klube, kot so nek turist, dolno obali, gavioli, je to že bilo vse takrat? To je bilo takrat, jaz sem 96. Pa Lipa je to že bila. Prvo, Lipa je malo kasnej, kaj jaz. Aha, no, vprašal si petek, soboto. Ja, še tako je bilo, ne. Sobota je laufala sama od sebe, petek si pa mogel nekaj narediti, da so ljudje prišli koncert, se koncerte sem vse te hrvaške, se zna, parni valjak, prlevo kazalište. Največkrat je bil Jasmin Stavros, po mojem bil ene 20 krat. Baja ga, mislim, skor ni Petar Grašo, Oliver Dragojevic, Severina, skor ni nekega hrvaškega izvajalca, da ni bil. Kaj pa elektronka je bila tudi? Tudi, sam tist pa prnese še dodatne težave. Ja, ja. Tist pa še dodatne težave prnese. Kaj rešilca rabiš. Ne sem to, policija pa pa tret, ne, tudi so mene so pol povezvali z drogo, z vsem živem, ne. Jaz nisem droge nikoli ne probal, videl sem jo kje, ki je kdo takole kje imel, pa je pol, ne. Mokico. Ja, mislim, jaz to nisem podpiral, mislim, ljudje od tega tudi umrejo, ne, so se tudi dogajalo, vem, ne, in jaz sem tu preganjal. Ne, bože, ne, daj, če sem koga dolgo dan od prodaja, sem ga ven vrgo. Ampak policija je pol imela take, bom rekel, zelo hude pristope, pa ne iskat barabe, ki tu preprodajajo, ampak je bolj imela uničiti diskoteko, da ne bojo ljudje več prišli. In tu se upam trditi. To so pri minus 20, so se mogli ljudje skoraj do nas ga slačati tam od zunaj. Ne? Tako da to je bilo res, bom rekel, malo nesramno od njih. Pa jaz sem zmeren hotel vse na lepo rešvat. Jaz sem šel do njih, sem rekel, dejte povej, če mi kaj narobe delamo, povejte, kaj, kako ne. Ampak ni bilo tega posluha. Ne bom rekel, da je to skozi bilo tako. To se je enkrat spremenilo, ker je en drug komandir prišel. Ne? To je bilo pol, ker noč pa dan, ker na začetku so mu s policijo super odnos, če njih kaj motil, so me poklicali, so rekli, tu pa tu spremente, ne more biti tako. Aha, dober, ni problema. No, tako da stresno za znort stresno. No, tako da... In kaj, to je bilo od kjerega do kjerega leta si imel diskotek? No, od 96. sem odprl in je to ene, po mojem, da 4 leta laufalo, kar dober, potem se je pa čez noč ustavilo. Čez noč ustavilo in je samo še kar nekaj kreditov takrat, tako da je bilo to katastrofa, to nisem imel tudi za kofene v gostilno, jaz sem rekel, pa to niso bile take obresti, ki so danes kredita, jaz sem imel kredit 18,42% obresti. Zdaj smo mi en kredit vzeli, je bilo 1,8% obresti. Ne? To si mogel takrat že kar dober dela, da si sam obresti plačal, ne? In stresno, no, in po teh 4 letih mi diskoteka v bistvu propala, da smo v enem mesecu, rečemo en mesec prej, se prav spomnim, prvi petek v decembru je bil še ful super, petek so imeli srednješolski žur, je bilo ful polno. Pa sem rekel, jutr sobota bo pol pa malo manj, kaj eni sam enkrat grejo. Pa je bila tudi sobota čist polna. Sem rekel, dobro, zdaj pa smo na zeleni veji. Od takrat dol še 4 tedna smo pa zaprli, ker je prišlo sam še 100 ljudi in ker jih 100 pride, ki vidi, da je prazno, se samo obrnejo. Ne? Tako da in pol sem pa zaprl, potem sem imel pa sam občasno odprto, bom rekel, ene 20-krat na let. Ne? Tako da je to bilo neko životarjenje. Glih tukaj je šlo, da se je še splačalo, da nisem oblupal, najbrž, če bi zdaj lahko kaj nazaj spremenil, bi rajš videl, da bi šlo še slabš, da bi tisto prej nehal, ne, tako da... Koliko si bil pa star takrat? 26. Kaj si začel? Kaj sem odprl, ja. Pol pa do 30-ga? Do 30-ga je šlo dobro, ja, pol se pa obrnilo. Pol si pa kaj prodal ta prostor? Ne, ne, ne,
plec še zmerim imam. Sam tudi tvoj plec, ne, eni pravijo, jo, si kredite vrnu, pa plec imaš zdaj, ne. Dobar, to je res, ampak ne, diskoteka je tukaj draga stvar, kuk to šanki, saj včasih je bilo tako, ne vem, če še zdaj, kuk šanki koštaje, kuk je light košto, kuk je ozvočenje koštalo, prezračevanje, da nagovorim, mislim, tudi za jaz sem dal za prezračevanje, kam zdaj le rekel 300-400 tisoč evrov. Ne. Pa je takrat se še not kadilo? Ja, takrat se je to še kadilo, do nekaj 2-5-2-6 je to bilo, no, ampak jaz pa pol, ko sem iz tem objektom ustal, sem mogel cel objekt predelati, kar je mogoče še dražje bilo, kot če bi novega naredil. Ne. Tako da to je bilo zgrešeno čist, samo lahko rečem, ajde, je bilo mogoče lušno na trenutke, ampak skos neke skrbi, skos neki problemi, tako da bom rekel, sem ponosen, da sem tako diskoteko naredil pri 26 letih, ampak da bi pa rekel, da sem zdaj pa neke posebne užitke mojih pa. E kako si pa tu takrat, ne vem, promoveril, ne, dan danes v času socialnih omrežij, je to enostavno. Takrat pa kaj, je lepa beseda med lepo mesto najdla, pa so ljudi rekli, da je fajn, so prišli se Slovenijo. Moram pa reči, da sem bil pa izredno inovativen, da jaz sem imel prijeme, ki so jih pol vsi po meni kopirali, nad slabega, če te ljudje kopirajo, to samo veš, da imaš dobre ideje. Ampak jaz sem že leta 98 smo ljudi preko SMS-a obveščali. Kaj bo, takrat še vsi mobitelu nisem imel, ne? In tu sem jaz najdel neke variante, da se prek spleta za sto in poživaj, ker takrat je bil SMS, če si poslal 5 centov, če bi sem centov tolarjo. Je bilo to kar, če bi zdaj rekel 20-30 centov, sigurno, ne? In zdaj, če hočeš ti tu na partavžen poslat, je kar neki strošek bil. Šmo to smo delali. Mi smo že pred na začetku začeli od ljudi na neke fore zbirati, da smo dobili njegov naslov. List. Neka nagradna igra oziroma, dej, če nam daš naslov, ti damo eno pijačo za stojn ali nekaj tacga. In mi smo enkrat na mesec poslali pošto na, ne vem, 12-13 tisoč naslovov. Ne? Se pravi, so dobili ljudje reklamo. Dobro, tudi radio, pak plakati, pa vse ta klasična reklama, pa tudi manj delvalo. Potem smo imeli en najboljši pristop, jaz sem zmeraj razmišljal, kako narediti tako reklamo, da je bo ljudje kome čakali. To je ful težko, neko reklamo, da je bo vsi se pizdijo, ker je neka reklama. Ne? In jaz sem prišel na idejo, da naredim plakat, na katerem bojo ljudje iz prejšnjega dogodka gore. In malo jaz sem mislil, da bi kar slikce tako dal. Slikce gor na metov in to je to. An sem mu pa tudi dizajnerja, ki mu pač je pa ful dober naredil, je pa izrezal ljudi in jih je pol tako na metov gor, da je to ful lepo zgledalo. In te plakate smo mogli mi trikat limati, zato ker so jih ljudje dol pobrali, pa ne strgal, ampak da ga je doma v sopmu kljub temu, da smo rekli, da zmerem lahko človek za stojn dobi plakat v garderobi in smo to tudi dajali, ampak to je bilo neverjetno in tisti plakati, mislim, to je ideja za oglaševanje, ki je vredna, ne vem, 100 tisoč evrov sigura. Jaz sem zdaj imaš druge probleme, zdaj bi se ti folk pritožoval, da je na plakatu. Verjetno, da res. Čeprav smo tam napisali, da slikamo in tako naprej. Vse sem takrat mal zakon preštudiral. Mislim, takrat je tudi to pol tako bilo. Tiske noter slikov so ljudje za njemu hodili. Stari, dej slikaj me, pa dej, da bom gor na plakatu. Ne? Tako da to je bila ena taka huda ideja. Potem mi smo že leta 2001-2002 smo človeka slikali v diskoteki, smo naredili razgledanco, smo mu dali razgledanco, smo rekli, evo, zdaj pa prijatelju piš, ne? In ko smo to ta prvič naredili, jaz sem te razgledance printal, ker to je bila una fora, da smo tisto barvo sem kupil, ker če bi kartuše kupil, bi bankrotiral, ne? Pa sem ti spolnil in sem sprintal tistih razgledanc 500 sigurno. In potem smo pa rekli, ne, vi kaj tu spomente pa v garderobi v dej razgledanco in bomo mi poštnino plačali, ker tudi je super reklama, da te men dobi, ne vem, da ti dobiš od njega nekje na razgledanci, ne. Še danes bi bilo to dobro. Bolje osebno. Ja. No, in nobene
Mislim, jih je bilo od 500 naprintanih, sam 500 jih pride. Sem rekel, kaj so zdaj tu ljudje, so jih stran metali ali kaj? Pa smo pa pogruntali, da so jih najbolj domu za spomin vzeli. In ko smo naslednjič delali, smo pa rekli, ti kuk razglednic najdeš, ajte, eno boš domu vzel, povej, kuk imaš še ljudem, pa smo jim pol dve, tri ali pa štir sprintali, če jih je. In to je bilo tudi vrhunska reklama, včas je bila tudi pošta ful pocen, včas je bilo tu pisem poslet, breku po občutku, vsaj trikrat, štirikrat se neško zdaj. Tako da sem imel ene, bom rekel, zelo, zelo dobre prijeme za tiste cajte, no. Bi rekel, fejs pred časom. Kaj pa, če imamo kakšna taka posebna zgodba, ki je, ne vem, taka zelo, tako bi rekel, kontroverzna ali pa, ki se ti vtisnilo v spomin. Ja, te je lahko zelo... da je bil kakšen pripetljaj, ali pa kakšen pripetljaj, ki se je končal na humor način in ne slabo. Te zgodb je ogromno. Vse sorte je bilo. Ja, tepel so se itak. A ja, no dobro, to, no tepel. Tu sem jaz osebno zared skrbo, pa ne zato, da bi se jaz rad pretepal, ampak jaz sem se zavedal problema, da človek, če ga bo strah v diskoteki, ne bo prišel. In jaz sem tudi to pošto, ki smo pošilali, sem zmeram jaz še eno osebno dopis kot lastnik napisal in sem rekel, lejte, če imate kakšne težave, da vas nadleguje, ustrahuje, prite do mene, pa ne bom noben mu rekel, ti un je rekel, da si ga matretiral, ne, boš anonimen, tako da sem tu rešval, pa še po sem šli šel do zgodb, se kdo ni upal prideti, zato ko se enega drugega bal, sej, pač take stvari so se dogajale, ampak jaz sem to hotel minimizirati in tudi se čim manj pretepalo in čas je bilo tudi drugače, čas kjer ga ven vrgu, malo zbrcal, pa se je drug dan upravičet prišel, ne? Zdaj danes je pa najbrž samo od odvetnika dobiješ. Ne? Tako, ja, on Nobel bori, ko se je tudi upravičil. Razlika, ne. Kaj pa cigani so kaj hodili, so bili kaj problemi z njimi ali bilo redo? Je pa, no. To je bil velik problem. Jaz sem bil tudi kazensko ovaden zaradi rasne diskriminacije in mi dve let zapora grozilo, ker jih nisem noter pustil. Not jih nisem pustil zato, ker so sranje delali. In se še spomnim, postavim se tam, so prišli, jaz sem rekel, ne greste noter. In me pol še on reče, še enkrat te vprašam, gremo lahko ali ne? Sem rekel, ne. In oni grejo v kombi, sem rekel, aha, fino, šli bojo. In... sekire pa biljard palce. Ne bejzbol, ampak biljard palce. Si mu sekiro medže takrat, že pred časom. Ja, in ne, jaz tam stojim, sekiram. Mi je pa bilo uno, aha, se, če se malo stepeš, pa kašno dobiš, še ni tako hudo, ampak če me pa sekiro, ne. No in takrat pa priznam, da se nisem umaknul unem, ampak dobesedno od straha se noge niso premaknile, ne. Jaz še prišel sekira, pa je takole mah, takole malo zamahno za menoj, ne, tako da, tu so bili hudi problemi, ne, in bi pričakoval, da bo policija na moji strani, pa je bila kontra moje strani. In so mi in domu hodili groziti in vse, grozno, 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 in tudi takole, koga, mislim, dej, koga spoznaš v Ljubljani, pa te vprašaš, kje si streben, ga, o, kaj smo pa v Afriko hodili, in jaz pol, zmeram, vsaj se ga vprašam še, ja vem, kako je pa bilo, a fino, fino, sem pol smo nehali, ker so bili pač te. Dolenjski Brazilci. Ja, tako da, ne, so mi, sej, tudi je diskoteka propala, takrat, ta prvič, to je bilo tudi to veliko krivo, ne. Šlatali so ženske, un, tretin, pač ni šlo in pol policaji so me s takem foram, ne. Ha, jih napustiš noter, aha, lej, tle sta dva, ki nista še nikoli tle bila. Se pravi, te dva ti nista sranje delala, ta dva moraš ti not pustiti. Yeah. Mislim, in pol neka rasna diskriminacija. Se je tudi neka družba, če sta bila dva težaka, pa dva, ki jih tudi nismo nikoli videli, jih tudi nismo noter pustili. Pa se je bilo tvoje, zakaj bi jih mogel, če nočeš? Ja, ne, to so pa zakoni taki. Ti pa vsak mu moraš ti po zakonu, če imaš neko storito, nudeš, moraš ponuditi pod enakimi pogoji. Ti ne smeš to razvijati. Ne smeš preprečati enemu stop. Ne. Ne, dobro, so tiste fore imeli neki dresko. Kaj če rečeš, da dela probleme? Ja, lej, no. Sem, če jih ni velik beseda, če je več, verjetno šteje. Mislim, lej,
to je bilo, ne mislim, lej. Dubil sem kazensko vadbo, prav pisalo je, zagrožena kazen do 2 let zapora, ne, tako da, lej, to ni pol enostavna zadeva, ne, sej pol je bila zavržena, ampak moraš odvetnika aktivirati, vse moraš aktivirati, mislim, to ni lušno, ne. Ja, pa, tako pa stresno, predvsem. Ker, ja, ker čas stresno. Čas pa stres pa. Ja, ne. Pa se pa človek zakera, pa kakšen si vlas rata za brezveze, ne. Ja, to sigurno, ja, no, ta diskoteka, jaz sigurno bom kakšen let prej umrl, sem prepričan. Mislim, to je bilo živcu tu, pa še alkohola. No, pa dejmo za zdravje, eno zdravje s svičkom. Ja, čin, ne? Zdravje. A ja, no, zdaj se lahko še zahvalimo našemu sponzorju, Kletkačko. Da nam, kako bi rekel, olajša. Ta rdeča nit podcasta, povezovalni element. A neč sami ne predelate. Predelamo sem, smo ugotovili, da boš da se profesionalcem damo. Zdaj nastopajoči je bilo en kup, ne? Omenil si, da pač mogoče bil jaz, mi stavljal sum, ki je največkrat prišel. Tako, ja. Mogoče tvoj najljubši, pa ne vem, kdo je res naredil tak najboljši žuri, bi tu glih on, pa zaradi tega tudi bi tu krat, ne vem, bi mogoče koga izpostavil, da pač ok, takrat, ko je bil pa ta, je bilo pa res najboljša žurka, ali pa. No, je tu bil res, ker jaz in Stavros, njega so imeli ljudje rad, zato ker je, on je špilov, on kar ni njehov, ne. In zato, ne, to, ko vidijo ljudje, da se potrudeš, to zgleda cenijo, ne. In zato sem ga mu tukat, ker to je bilo popolnoma nač riskirano, ker jaz se spomnim, jaz sem imel primere, samo 4 koncerte za seboj, ki sem na vsakom naredil, ne vem, ki bi zdaj rekel, takrat 5000 mark zgube, zdaj to več kot 5000 evrov, ne. Ni bilo ljudi in potem sem se tudi, kaj že tu šlo na slabš, se to nisem se upal riskirati, ampak Stavros pa ni bil nikoli problem, ne. Tako da to pa tukaj na Dolenjskem je to priljubljen, tudi še pol tamle grosuple, Ivančna, ful, tako da to ni bilo nikoli. Aktovalo ga lama pol. No, ne vem, kaj je zdaj tu jaz ne spremljam, več ne hodim po žurkah. Ampak tako da on je bil in po mojem, da on je najboljši žur naredil, ne. Se pa spomnim enka Daniele, to je ta prebla pri magazinu, ne. Od Zokije. Ona pa 2x45 minut in se prav spomnim, ta drugo rundo vsi upil še. In ne da bi enko mač odpela samo... Sprehodila se je dol in to je bilo to, ne, tako da to je bil pa, to se mi pa tako bom rekel, ne, rekel, tisti, ki so bili na koncertu, so bili fejst razočarani in jaz bi rekel, mislim, nima pa nobenega spoštovanja do, saj tist dan ga ni imela, lej, mogoče je imela tudi slab dan, ne bom rekel, ampak bilo je točno tako, kot sem povedal. Ne zadržiš tako oboževalca, ne, mislim. Na tak način. No, mislim, meni se je zdo grozen, no, tako da. No, pa pejmo še kakšni temi naprej. Pol si začel pa, kdaj si začel pa blogat? Blog sem mi začel pisati, sem to prav enkrat pogledal na svojem tem tomasgorec.si, mislim, 2008 so prvi prispevki. Zakaj sem to začel delati? A to je pol soprosti, kaj te prikajem, to je glih potem pol zaprtil. Ja, glih tam nekje. Zakaj sem pa to začel delati? Zato, ker jaz sem se potem začel ukvarjati s to optimizacijo spletnih strani. To je to, da neko spletno stran pripeleš visoko v Google. In vlog sem začel zato pisati, da malo to treniram. Ne? In, ampak to vlog pisati, to se ljudje sploh ne zavedajo, koliko to pozitivnih stvari prinese. Sicer denarja, ne? Ampak vse drugo pa tudi. Jaz šola mi ni šla dober, jaz sem do 20. leta prebral 15 knjig, maksimalno, ne, one domače branje sem vse prepisal, pa to, in sem bil dobesedno nepismen. Sicer mi še zdaj dostkrat na Facebooku kdo napiše, da sem nepismen, pa tudi mogoče sem, samo vse obstajajo lektori, ampak znam pa dobro napisati, da je ljudem zanimivo. To sem prebral
ena ful dobra knjiga je priročnik za pisanje v glasu, to je v bistvu psihologija pisanja in se znam postaviti v vlogo bralca, tako da znam dobro napisati, da je človeku zanimiv, da mu držim pozornost in tako naprej. Ja, kak je pa vejce postavljati, to pa pojma nema, ampak se imaš. Imamo zaposleno v podjetju, ki je včas bila lektorca in je ona popravila in je ta stvar rešena. Ne? Tako da, čak se, kaj sem jaz to sploh zdaj prepodval, kaj je bil vprašanje? Kako si, zakaj začel vlogati? Aha, vlogati. No. In zdaj sem hodil povedi, to 2.8, ki imam jaz neke prispevke, mislim, to je, ki bi en pet razred napisal, ampak on bil ta slab, ne ta boljši. Ne? In koliko sem napredval, ne? Tako da koliko koristi to prinese, tako da meni je to ful dobro del. Ampak dobro, jaz sem tudi mu dober razlog, da to in še zdaj še zmenem blog pišem in ga tudi predvsem zato, ker tudi treniram, raziskujem, bom rekel, delam raziskave za ta SEO, ker to se skos malo spreminja, to se može skos učiti in mislim, meni je to ful dober delati, je pa res, da imam premal cajta za vse, tako da, tako, zato sem to začel, mi je pa fino. No? V enem pogovoru si pa rekel, da imaš tudi, če bi ljudje knjige brali, da bi, recimo, če je kdo depresija ali pa brezposlen ali pa da ne ve kaj bi, da če bi bral knjige, ne, da bi tako, lahko postal takoj bolj uspešen, no? Pa imaš kakšne posebne no, knjige v misli. Kar se depresije tiče, bi tako rekel, tiskaj depresije ne gre teč. Ne? To jaz, če imam kdaj kakšne težave, za zadnje cajte, hvala Bogu, jih nimam velik, ampak pa da si nekaj živčen, da te nekaj najeda, ne? Jaz pol, ki je malo bolj hudu, se reče, aha, bom šuteč, danes pa bo boljši. In že, ko se odločim, da bom šuteč, je že tist trenutek 20-30% boljši, zato ker že vem, da bo pol boljši. In pol, ko grem pa teč, pa to zgine, tako da pri meni to deluje, probajte, pa boste videli. Kar se tiče pa branju knjig, sem pa prepričan, da če bi en človek prebral 20 knjig, to je vreden, ta priročnik za pisanje v glasu, ko sem menil. Jaz sem prepričan, da če to človek prebere, je vreden 10.000 evrov več. To je tako, kot bi ti dal 10.000 evrov. Prepričan sem, da to skozi življenje boš vsaj 10.000 evrov zaradi tega dubo. Evo, jaz popolnoma nepismen išel iz srednje šole, še zdaj me tam oni tisti, so slavisti, tisti, ki so ful vesel, če najdejo, ki je kakšno napakco, ne, jih imam teh, imam še pa še, ki me hejtajo. Marko, ti tudi to delaš. Gramar, to je, gramar nati se mi reče. Gramar. Ja, ja, je, to. Imaš tam skropucalo, je neka skupina na Facebooku, so mi so me nominirali za da vem, za najbolj tega, ki je najbolj slab na tem. Ne? In so pol rekli, da jaz to dobim, ampak sem rekel, dite mi še nekako nekaj pismo, da mi so kvir dal. Ampak mi niso hotel. Ampak jaz sem bil že parkrat plačan, rečemo, ne vem, 500 evrov, ker sem napisal neki prodajen tekst. Pisal sem ga urco pa pol, dve mogoče, sem pa tudi razmišljal mogoče dve ure, ker najprej je, kako boš ti to zapelal, da bo ljudje brali in tudi vsak članek, doskrat, ki ga začnem pisati, se najprej, kako ga bom začel, da bo ljudem zanimivo. Ne? In zgleda, da znam to kar dobro napisati, tako da na evo, ne, zdaj jaz če uno knjigo, priročnik za pisanje v glasu ne bi prebral, ne bi 500 evrov zaslužil za par ur dela. Potem še jaz rad berem psihologijo, vse knjige od Malcolma Gladwella, to so David in Goliat, Preblisk, Prebojniki. Zdaj to zadnje je pogovarjanje z neznanci, pa še enega sem spustil, Prelomna točka. Rečemo, Prelomna točka, zakaj enkrat se ena zadeva prelom? Rečemo, ne, pri Facebooku se ta prelomna točka naredila, da se pol samo tu začelo širiti, ne, to je tista broj, to so ful zanimive knjige za življenje, vsak, če prebere, je to super. Pol den je reeli predvidljivo nerazumni. To je tudi dobra knjiga. Ali pa od istega avtorja Resnica o nepoštenosti, oziroma poštenosti, vklepaju je pa nepoštenosti. To so tukaj dobre knjige, da ka na konc, kaj prebereš, rečeš pa škoda, ko sem jo prebral, ko sem užival v branju bio še enkrat, ne. Pa verjetno teh knjig še velik, pa se jih zdaj ne spomnim, ne. Tako pa prebereš knjige dvakrat?
Kašno? Ene sem prebral dvakrat in razumem zdaj, zakaj nekateri cel življenje berejo sveto pismo, pa Koran, pa te svete knjige, ker vsaki če malo drugače viš. Zdaj ta priročnik za pisanje oglasil sem se že to tretjič spravil, brat. Sicer sem začel, zdaj imam, zadnje cajte imam vse tu, vse te vlogi in tudi ogromno cajta vzame in nimam cajta, brat, če bi pa prišel en duh iz svetilke, pa bi rekel eno željo te uresničen, bi mu pa rekel ti, lej, ustav cajt zdaj na temle trenutku, pa me ke prežarč na eno sansko plažo, pa 50 knjig mi dej, pa me en mesec tam pust in to je to in bi jaz užival v branju. Tako da, ne, knjiga to je nor, mislim, to je to si res, kako si bil, mislim, kako tudi samozavestno te naredijo, mislim, in poznam zelo velik, zelo uspešnih ljudi, poznam jih tudi velik taki, ki so čist iz nule začeli. Enega poznam, ki je tlele v eni dolenski znani firmi delal, pa je rekel, da je mu eno uro na dan je mogel delati, eno uro je mu, pura je mu malce, 6 ur pa puj pa knjige bral. In je na šihtu 120 knjig prebral. Kaj bi varostnik, kaj? No, javno pravo. In ta človek je ultra, ultra uspešen. Ultra, ultra. In tu, in vse tudi, jaz se na dost teh poslovnih seminarjev hodem, ne, tu taki, ki so Sandi Češko studijo moderna, tu berejo knjig, tu so jih prebrali ogromno in vsi, večinoma vseh teh, ki so uspešni, imajo skupno to, da so veliko knjig prebrali. Obstaje tudi nekateri, ki niso nobene prebrali, ne, ampak v knjig to dobiš toliko informacij, da je nekaj nevaj. In ideje in tako, tako da. Ja, pa dosti več razmišljaš. Ja, pa dosti več razmišljaš. Da ne štrkaš po. Ja. Je pa ne men, vi ste mlajši, ne vem, kako gledate na to, ampak jaz moram knjigo brati. E-knjiga, tu no, Bill no, no. Gates ne gre. Bill Gates je rekel, da vse, kar je več kot 3 strani, da sprinta. Jaz tu, če že kaj na netu najdem, se sprintam, pa pol preberem. Drugače pa knjigo tudi zmrn kupam in men, jaz, ko si knjigo kupam, tu se mi se kar kaj rok držim, se je ful dobro počutim, kada bi en mi ne vem koga dal, ne, tako da imam tu rad, ampak imam pol problem, da pa cajta ne najdem za brati, ne. Ja, to je ko oni trikotniki, zmer imaš 2 od 3 stvari, ali pa ne, nikoli nimaš vse. Tako nekako, ja. No, pa gremo pa zdaj naprej pa še iz pisanja na vloganje. Ja. Potovanja, potuješ od zmeri, rad sem videl. To je res, ja. Ampak najraj pa po Balkanu. Najraj po Balkanu, mislim, najljubša destinacija mi je Balkan, to sigurno. Zdaj, zakaj sem tu te vloge začel? Mislim, jaz sem imel že kot mlad, sem pač spremljal tega, mislim, bral knjige od Zvoneta Šeruga, pa Tomo Križnarja, pa še en Borut Korun je bil, jaz sem to zmeram, jaz bom tudi potval pa knjigo napisal, ne? Tako da mi je bila zmeram želje knjigo v potovanju napisati. V potovanju nisem knjige napisal, ampak se to pa vloganje je pa nekaj podobenega, ne? In meni je to všeč, to rad delam, sami tudi, ko tole snemate, veste, da to tega ni nekega denarja, ne, tako da to nisi, ne vem, če bi na uro v predelu si plačan euro, 2 mogoče, ali pa še tukaj, ne. Še bolj si v minusu. To je za osebno zadovoljstvo, pa druženje. To je za osebno zadovoljstvo in ja, in meni je fino, če ljudje gledajo, ne. A tako da ja, gledalci lahko donirate. Meni je to fino, če ljudje gledajo. Plus tega si pa delam, ko bom star 80 let, bom lahko pogledal, kako sem šel v Jordanijo, Filipine, ne vem, kamorkoli, ne. Tako da meni je to ful dober in imam s tem velike načrte, no. Jaz imam tudi eno knjigo še, sem jo začel pisati, pa sem jo tudi nehal, pa sem jo moram spet spraviti, ki je, bo naslov Vse se da, če se hoče. In jaz mislim, da tudi na tem YouTube lahko uspem s trdem delom, s ta pravo volo in imam še velik idej, kaj bom šel se naredil. Velik se jih bom pa še spomnil. Jaz bom tukaj cajt razmišljal, da bom prišel do neke ideje. Vsako stvar se da nekako rešiti in tudi to se da, ne. Razen
diskoteko, ki je pa čist propadala že, je pa, se je pa ni dalo rešiti. No, to je edino, kar ne verjamem, da bi se dalo rešiti. Drugo se pa vse dalo. Eno vprašanje, govori čist tako, se pravi, praviš, da zelo rad potuješ, diskoteki je bilo ime Afrika. Je kle kakva povezava, je pač ime, je pa šel čist tako? Ime se je izmislil arhitekt. Aha, okej. Okay. Ampak je dobra fora, je rekel, lej, Afrika bo ime, se prav spomnim, je rekel, lej, kva dobra fora, bo kdo rekel, kje si bil v Afriki, ne? In... Koliko bar, naprimer, doma, kje si, doma? Ja, mislim, lej, Prmaši. Že ime je ful pomemben, ne? Jaz nisem zastopil neke diskoteke, lokali se imenujejo tako, da jih tri četrt ljudi ne zna zgovoriti, mislim... Kako moš butel, da daš taki imene? Afrika, ja, lej, boljš ne mora da lej, tako da. V Afriki si pa že bil tako, kaj, nižje dol ali samo... Afrika nisem tako velik potval, nižji dol sem bil samo v Tanzaniji. Pa je bilo v redu, no, bilo v redu, ne drugač pa dobro. Tu v višji gor je pa sem bil pa Egipt, pa Maroko trikrat, aj tu čista prava Afrika, ali ni težko reči, ampak... Ja, sej, destinacije so vse zanimive, tako, kot ti prej mi omenil Balkan, ne. Narajš imam pa Balkan, ki se najbolj domače počutim. Hrana je najboljša, ljudje so te veseli, tudi ljudi, ne. Bosna in Hercegovina, ne, naravne lepote so men fantastične in Bosno grem res rad in na cel Balkan. No. Kaj pa so neki zate, ki niso tukaj turistični kotički na Balkanu? Kaj ljudje tako ne vejo za njih, pa bi jih priporočil. Lukomir, najvišja ležeča gorska vasica v Bosni in Hercegovini. To je fantastično, tudi prispevek je na mojem blogu, sem Lukomir, upište pa ga bote najdel. To je neka gorska vasica na 1500 metrih, tudi po zim ne živijo tam ljudje. Je 21 km makadama, ampak tam je tako lepo men, da... Tam sem bil dvakrat, ampak obe dvakrat samo enkrat sem prespal. Ta drugič sem bil z neko skupino, pa je bilo tako, da nisem več mogel. Ta prvič sem šel pa za en dan, ker nisem vedel, kaj pričakujem, pa sem mu pozno naprej hotel rezerviram, pa nisem mogel podaljšati. Ne, čeprav se zdi tako delam. Zdaj običajno, če grem na Balkan, ali pa tudi kam drgam, rezerviram 2 ure prej, preden pridem. Ne. Glih za to navešno. Ne. No, pol Sutjeska je fenomenalna, to je tam Tjentište, to je prže, pr srpski meji, tam Zelen gora, ta gorov je, to je fantastično, res, to so, in tudi ni nekega turizma, pa to, mislim, drugače meni cela Bosna lepa, tudi že tle na začetku pri Bihaču ob Unije ful lepo, ampak tukaj je turistično, no, Trebinje je ful lep mest, ne, pravijo, da je najlepšo hercegovsko mesto, čeprav Mostar je tudi v Hercegovini, ne, Mostar je tudi biser, ampak Mostar, če boš vdu v Mostar, ne je v nedelo polet, ker tu tudi hoditi ne moreš, tukaj je ljudi, ne. Ampak je lep Mostar in okolica imaš ful zanimivi stvari za videti, tako da jaz sem bil v Bosni že več kot 60-krat in vsakič, ko grem, grem z veselem. Ne. Pa še bili se lahko greš za vikend. Tudi tako, ja. Mislim, ta gorde, ki sem rekel, Una, Bihač, Banja Luka, do Jajca, v Komotija. Če že tako pogledaš, če greš že do Plitvičkih, ko imaš pa pol še do Bosne, še urca, 20 minut. Dobrih 20 minut, ne. Ja, škoda, ne, mislim, da pač Bosna kar tako, kar turistično. Ne izkoriščen. Zanimivo pač, ja, ta Balkan, mogoče, ne, ni tukaj izkoriščen. Pa nima je povezal dobrih, ne. Ja, no, se najboljše z avtom je, ne? Mislim... Ja, sem če tam nek makadam tu za enega Angleža, ne bo glih priročil, ne? A ja, tu je res, ne? Jaz se tudi rad po takih makadamih vozim. Jaz zdaj kar na Google Maps grem, pogledam, aha, tle pa neka cesta, ki še nisem šel in grem. Kde je grozno, ampak zmerim se pride, tako da... In tu se ponovat najboljše zgodbe dogajajo, ne? Tudi kje na kakšne ljudi naletiš, v kakšnih hribih, pa to... Mislim, Bosno tudi zaradi ljudi grem fuler, ne, tako da nobene slabe izkušnje, vse zelo dobre. Pa večinoma potuješ sam? Mislim, zadnje čase sam potujem, ne, še 5 let nazaj se mi je zdelo grozno, oni, ki so sami potvali, sem si rekel, pa tu so čudaki, a on pa tret, jih noben ne mara, pa najbrž se to sami potujejo.
In meni je bila groza, da bi šel kdaj sam. Potem se pa enkrat naredilo, da sem šel za 14 dni sam, ker sem bil nekaj zmenjen z eno sopotenco, pa pol se premislila, ni šla in sem šel pa sam, ker sem že malo rezervirano, pa to. In sem videl, da to niti ni tako slabo. No pa, pa večkrat, ko sem šel, boljš mi je bilo. Mislim, čista svoboda je, sej grem tudi s kom derat, ne. Ampak, tle mi zdaj, ne, zdaj, rečemo, tle, ko sem bil v Jordaniji, super sopotnike sem imel, ne, ampak smo bili zmenjen, aha, ob sedmih na zajtrku, po osmi gremo naprej. Zdaj, če si sam, če ti pa še poležiš še po ure, ura, ne, mislim, pa še vse to, ki imam, rečemo, te montaže, on treče, sem čist sam, no, jaz najbrž sem tudi komu v breme, ker ne, imam te montaže, imam unu, kdej sem kje na kakšnem placu, ki un je videl, un bi šel, jaz imam on tu pa še pusnet, pa dron spustiti, pa on pa treden, tako da. Je tudi z menoj najbolj težko, tako da je... Jaz meni je najboljš, če grem sam. Pa tudi verjetno si dost bolj socialen, pa spoznavaš nove ljudi, če si sam. Vse no, si prisiljen, to nisi. Jaz imam težave, si sem rekel, v srednji šoli, mislim, meni šola ni šla, ne. Še posebej angleščina, ne. Tako da jaz bom rekel, kje je v tujin. Vse je znakovni jezik. Če ni Balkan, ne. Jaz zelo malo komuniciram, kar vem, da sem ful prekrajšan zaradi tega, ampak mene se pogovarja, si znam angliško, jaz tudi dve knjige na leto v angliščini preberem iz tega mojega posla, ampak ti si mi je lahko brat, ker že malo vem, kaj bo pisalo, pa to, ampak pogovarjati se, si pošlušati vse za to, ampak jaz nekaj povedati, moram pa priznati, da mi je kar težko in nisem navdušen, če srečujem kakšne ljudi, ki se hoče skozi pogovarjati, da smo bil sem v Indoneziji na eni ladici in sem jim v majcu s temle napisom in so videli, da imam YouTube in pol so bi vse z menoj pogovarjali, jaz sem bil tu tako zmatran, mislim, če se angliško pogovarjam, sem tako zmatran, kot bi s krampom 5 ur delal, ne. Na Balkanu je pa to, ne, na Balkanu pa češ družbo, mislim, lej, ta pruga človeka, ki ga srečeš, če mu sem dober dan rečeš, je zainteresiran za pogovarjati se, ne. Mogoče še eno foro, da povem na Balkanu, kaj sem delal, pa dobro, bom tudi še kdaj, ne. Enkrat sem šel z eno punco, pa se mi prav kabova mi dva zdaj te naslednje nedelje, pa sem rekel, ha, lej, tis dan greva, kaj on dan, kaj ne, je bilo tako, Mostar, Višegrad, pa to. Sem rekel, lej, en dan bo, pa šla se pa malo kul vozila, pa naj bo kdo na kavico povabil, pa tako naprej, kako kdo naj bo na kavico povabil. Tam, če vprašaš v Bosni na eni vasi za pot, te bo vsak na kavo povabil. Ne? In točno tako je bilo. Pa nisem za pot vprašal, zato da me človek na kavo povabil, ampak sem res nisem najdel. Nikaj je bilo za zavit noter, nekaj posebenega znanga so šla pogledati. In on prec razlaga. Prav pa se grem vama pokazati, da grem lahko z vama. Ja, pet in pol te pele domo. Žena, vse je delo iz divjih češenj tega človeka. Ja, odoro sem se spomnil, da moram je to obiskati. Tam pri Palah je. Žena je vse delo z divjih češenj. Imela štrudel z divjih češenj, sok z divjih češenj, rakijo z divjih češenj. Vse z divjih češenj. Pol, mislim, pa ne, da tu izkoriščam. Mene zato, mene ta življenje ljudi zanima, ne. In pol naj na kosil povabo. Seveda sem šel nekaj daril kupit. Močno zdaj, da sem jaz njemu na grbi. Sem šel pa, mislim, je ona rekla, sopotnica rekla, tako pa pri turistični agenciji ne dobiš, pa če plačeš, ko krčeš, ne. In tu v Bosni je res tebe vsak povabo. Aj, tam v Mostarju, te nabokaj turistiš. Na vasi, pa. V nekih vaseh, ne. In tu izkoristil, pa jaz tudi, ne, v Bosni, če kdo što, pa mu zvrem ustavom. Ne, tudi vidiš, kje ob cest, kakšna stara ženska stoji, čaka avtobus, ali ne vem koga, jaz ustavim, vas zapelem. Vsaka ta druga reče, če nimaš kje spet, spite mene. Mislim, so izredno gostoljubni, tako da to je... Bosna je res doživetje, če greš. Kaj pa recimo zdaj, vse video monteraš sam? Ja. To si se vse priučival, si že odprej malo znal, ali? Ne, prej nisem nič znal, mislil sem, da je to kvantna fizika, ampak pol je pa sodelavec enkrat en ta urejevalnik nabavil za en mesec, rekel, Tomaš, le ti bom jaz pokazal, kako je to enostavno, pa sem se branil, sem rekel, lej, da nes nijem od sve gošt. Pa mi pa ta zadnj dan, ki mu še plače, rekel, lej, Tomaš, kar odpri, da ti jaz pokažem,
ker mi danes poteče. Rekel, ma kako je to enostavno? Mislim, enostavno, sej, se da milijon stvari izboljšati, ampak saj da znam sestaviti, ker prej jaz nisem to znal sestaviti. In če bi jaz tu ene tri leta že prej delal, bi mu zdi najbolj, ne vem, 60-70 tavžet naročnikov na YouTube, sigurno. Ker meni se je YouTube začel dvigovati, ker sem začel te montirane videe delati. In potem se tudi učiš, kaj vse moraš. Ne? Ja, vse je že fotko narejeno, za poprečnega uporabnika se zelo hitro nauči. Ja, vi ste malo mlajši, ker jaz, veš, vam je lažji, ne, veš, jaz delat na Snapchat sem šel, ne. Pa to je ustrajnost, vse je ustrajnost. Ja, na Snapchat sem šel in na pogromtam tega Snapchata, kako deluje. Jaz ga, vi ste na Snapchatu. Noč več. Jaz ga ne pogromtam, res ga ne pogromtam, ne. Pa poznam socialne mreže, te Facebook, Instagram, YouTube, pa TikTok, znam v piko. Mi smo baš to, že TikTok malo. Snapchat mu je samo zato, da se naskrivaj pogovarjajo z drugimi. A to je to, ne vem. Ki se zbriši. Pa slik se si pošiljajo. Tako je, provokativno. Ja, nisem vedel, le, jaz sem šel, ki sem se zdubil še. Ne, neč še dubil. Tako da, lahko je pošljajo, ne. A dejmo še enkrat na zdravot, no. Ajde, na zdravje. Opa. Čin. Ja, kje smo ostali? Aha, mene tu pa malo vprašanje zanima, ker recimo veliko potuješ, zdaj za enega začetnika, ki potuje, kaj so neki taki osnovni nasveti, ki bi jim dal, da bo njegovo potovanje lažje oziroma, da se ne bo nafukal po domače? Da ga ne bo kdo nafukal. No, ta prvo je, da se človek odprav, ker vse ni nič hudega. Vse se vse da, mislim, nekomu to zgleda tako grozno. Jaz sem moje prvo potovanje, sva šla z bratom, ki so bila stare, jaz sem bil star 19 let, brat pa 16. Pa sva šla v Turčijo, pa šel v Irak, sva misleti. Ampak doma sva rekla, da greva v Grčijo, ker Turčijo ne bi pustili. To je nazaj 33 let. Takrat nima telefonom, da te mama vidi, kje si. Jaz sem se zlagala, da greva v Grčijo, so šla pa v Turčijo. In ne, mislim, če so se midla, takrat znam, nobenega internet, in takrat ni bil internet, ti Lonely Planet sva imela knjigo in to je bilo to. Sicer se je tu, bom rekel, slabo končalo, ker se ne znajdeš. Mene je še pol leta prej prva punca pustila in takrat tudi, če bi me dal kamorkoli mi je so bile misli pri nej, ne. Tako da ti se je bil tako končalo, ne, bi pa svetval ljudem, ne, tudi če greste prvič na potovanje, pa da vam je brez sveze. Dajte še dvakrat pite na silo, ker pol vam bolj mušno ratalo. Ne. Tu več, kakor, mislim, vsakič, ki reš na potovanje, je lušno. In tudi, je še 10 let nazaj, sem imel, rečemo, domotožje, mislim, domotožje. Tako ja, aha, sem kar malo odšteval. Zdaj ne vem, tudi, kaj grem. Tako, če grem z avtom, doskrat podaljšam za kakšen dan. Ker sem šel lansk let do Gruzije z avtom, sem računal, da grem za 21 dni, ali sem pol še ne 4-5 dni podaljšal, tako da je bilo 25-26 dni, ne. Pa pejte na začetku, pejte malo bližji, pa ne za preveč dolg cajta, da se vam tu res, da ne bo domotožje prehud, ker tudi, da imaš domotožje, se tu je malo normalno, pa kaj nisi navajen. Navaditi se moraš, sej, na začetku je vse težko, sej tudi bicikl, ki se ta prižgeš gor je težko, ali pa smuča, ali pa vse. No, jaz pravim, da je potovanje, kaj smučanje, kaj greš ti ta prvič smučati, ena sama muka, ne znaš, učiš se. Pol, kaj se pa naučiš, je pa lušno. Kako pa je bilo to do Gruzije? Je bilo lušta, mislim, to si prav po Gruziji. Šel sem do Gruzije, čez celo Turčijo, že v Bulgariji sem se za ene 2-3 dni ustavil, 2 dni. Je tam neka zanimiva zadeva. Šel sem sam, kar mi je tudi odgovarjalo. V Gruziji sem bil, mislil sem dati poudarek na Gruzijo, ampak, ne, si tu so tudi izkušnje, ne, pravim, večkrat moraš jeti, ne, sem se čist narobil od Gruzije, ne. Jaz sem šel z unem Mercedesom, ki ga imam GLA. Nisem vedel, da so v Gruziji najbolj zanimive stvari v hribih, pa da so ful slabe ceste. In jaz sem v tisto ena ušguli najviše ležeča vasica v Evropi, če šteješ Gruzije pod Evropo.
na 2150 metrov, tu sem jaz edini s tem avtom prišel, da ni bil džip, ne. In ful stvari nisem šel, ker nisem avto primeren, tako da če kdo šel v Gruzijo, mora jeti s džipom, oziroma še bom še enkrat šel, enkrat bom sigurno šel, ker mi je ful všeč, bom šel z letalom, pa tam renta kar vzel džip, pa vse pregledal, ne. Se večinoma itak se, mislim, take stvari so, da sam da greš iz mesta, greš po vseh na podeželje, narediš nek crowd trip. Ja, ja. Vrhunsko drugače, tudi, no sem bil po Gruzije malo medni, kakor sem planiral, zato ker je v enem trenutku bila vremenska napoved cela Gruzija, daž, se kočem podržil, en dan vožne stran, Turčija, pa sonce. Sem rekel, nič ne bom, kaj vdržil, pa res nimaš kaj delati, ne. Tako da sem bil v Gruzijo, ne vem, ne, 10 dni, samo pa plan, rečemo, 12, 14 dni, pa pol ni bilo tega, ne. Drugače pa, fantastično, ne. Sam dosti, tako Gruzijo poveže skupaj z Armenijo neko potovanje, ne? Takrat je bil tu še mal problem, takrat so bili še te COVID testi, povsem za Gruzijo sem rabil negativen COVID test. Aha, sem rekel, dobro, ga grem v Turčji delat, noben problem. Ampak potem je pa ta test prihajal, da ga mogel delat prvič. Že živčen si mal, kje boš tu najdu, pa pa znaš, ko pa če slučajno pozitivno pokaže. Ne, zdaj sem, da nam jaz v Gruzijo mogel iti, verjetno me bi to tam nekje izolirali v Turčji. Znort, ne. In potem sem pa rekel, da grem še v Armenijo. Armenija pa Turčje pa nimajo meje, ki so skregani. Aha, bi mogel čez Gruzijo nazaj. Ja, spet še tam test delati. Mi je tu minilo, drugač pa ja, verjeten dobra ideja. Kako pa jedem na meji, če ga z avtom veliko čakaš pa? Ne, ne, ni sile. Ti sicer vse pogledajo avto, ne, mislim tako. Mislim... Ni to gruškove. Ne, ni. Jaz tudi, rečmo, na potovanjih jaz nima apsolutno nobenega straha. Ne, jaz sem šel tudi v Ukrajino, 9. maja sem šel. Takrat je še tudi na Kijev, kde je kakšna raketa pala, ne. Jaz mene tu ni bilo ne strah, da je neka raketa. Mene je strah na potovanjih samo ene stvari. Ne vem, da bi mi kjekaj potaknili. Tu me je strah. Ne, in tako da teh carin se mečkem bojim, ne. Ko pa veš, kje, mislim, pa sploh, če še greš na tako državo. Ja. Mene je bilo strah, ker so šla iz Dubaja v Oman z avtobusom, pa kaj te dajo na avtobusni, mislim, na meji ven iz avtobusa, pa se v vrsto postaviš, pa kužek, sam, a se bo kle osedel, ali ne, ja, jaz ja, nič ja, nimam. Ja, in čist isti občutek. Kaj le, kaj se bo kužek osedel, je konc. To je konoga, kaj žvar iz trgovine, pa še vedno se bojiš domov peskalo. Ne, ali pa ne vem, mislim tudi tam, da bi se tam, ne vem, ali pa da bi se daj, ne vem, mislim, da bi kje kdo, rečemo tudi, če bi kje bil, da bi mi 10 grozil, da me bo preteplo, to se jaz nič ne bojim. Ampak tu nekaj opravka, ker lej, bodimo iskreni, mislim, sej, tam neče si z avtom, kaj nikje en, da ti nekaj z avto zatakne, mislim. Greš tankat na vca, ja, karkoli. Mislim, ali pa, ko zvečer spiš, ne, mislim, čist enostavno, ne bi rekel, ali pa, tudi, če nekomu, nekemu uradniku policaj nisi všeč, ne, mislim, sej ima on lahko, reče, haubo, odpri, reče, lej, tule sem tvoj, tule tvoj haubi. Zdaj pa dokazuj dol. Zdaj pa dokazuj, ne, tako da, to je mene edina zadeva, ki me je strah, ne, tako da, da tudi čez te meje pol malo narad hodem, ampak po drug stran. Pa nisi imel pa še nikoli nič ne, problema. Ne, ne, nikoli. Ampak take strahe, ki ti kuža, ne, tam v Mehiki, v Mehiko sem šel iz ZDA, sem šel v Mehiko z avtom. In imaš na vsake 20 km tu one zamaskirane vojake z avtomatom, pa ti pa sakrno tu avto spusti. In enkrat je bil voha pes od zadej, voha. In pridejo iz onem lecenem kladočkam pa to uče po avtu. Če kje votala, kaj? No, pa mi je pa on, ki je bil z menoj, pa sem rekel, pa kaj je ta pes tam tako vohal? Je rekel po mojem, da sem se sem zjutraj svidel, da je bilo nekaj poscano, je verjetno en drug pes poscal in je pa on vohal, ne. Tako da, tu ja, tu je malo neprijetno. Ne. Pa si bil že na vseh kontinentih? Mislim, dobro. Avstralija nisem bil. Pa je cilj v prihodnje?
Avstralijo šparam mečkem za starejše, ko bom starejši, ne, ki je le bolj v komod, pa tako naprej. Zdaj, pa je na avtodom dol sposodaš, pa si za dva meseca. Ma avtodom, jaz niti nabike ne vidim, za koja bi avtodom, avto si šel torček vržeš noter, pa je stvar rešena, kot dom, počasen si, ne moraš v neke oske ceste, pa to, ne. Ne, pa se lahko, mislim, une, džipe avtodome, ki imaš na strehi. A ja, no, tisti, ja, ki je tam, overland. Zdaj, ja, ne. Če prav... To za enega je kar drago, če greš sam verjetno. Če prav tudi zdaj tam, da sem za Ukrajino, sem kupil njega starega partnerja, Peugeota, 4 ure sem dal za njega, tam tudi v komod bi odzad spal, če bi bilo treba, ne. Jih ena, dva metra je. Kako je pa bilo ta pot do Ukrajine, mislim, čez mejo normalno vse? Vse normalno. E, tle sem se, mislim, tle sem se pa sem rekel, ne, ne bi za kašnega špiona obdolžil, ne. Nih raket se nisem žival. Ker ne, vojna je, jaz sem velik knjig od vojne na Balkanu prebral, ne. In tu je zmeram med vojsko, alkohol, droge, on to tret, ne. Se rekel, pri zdaj bo imel te checkpointe, bojo vsi pijani, ne, enmu ne bom všeč, pa problem, ampak ne. Vse kulturno, sploh me na teh checkpointih, ki so me videli, sem rekel, aha, kar naprej, ne, so videli tujc, musim še tist, ko sem neko humanitarno pomoč, pelov so mi dali uni tam na ambasadi, tist rdeč križ, znak, pa potrdilo, ne, tako da bi tudi tist, če sem pokazal svoje, tako da odlična izkušnja tudi tam ljudi, ki sem jih spoznal, mislim, ful dober, ful sem vesel, da sem šel, no, tako da, in mi je tudi Ukrajina, mi je tako zanimiva, se mi bi bila verjetno tudi Rusija, ne, pač, tle Ukrajina je, ki bi se, ne, 20-30 let nazaj vrnil od nas, ne, pač, ampak v pozitivnosti smo. Takrat bila še Afrika. No, si tu pa že v Bosnu, če greš v Bosnu, diskoteko je točno tako, kaj, no, pred 20-tem letem v Afriki, ne, tako da. Tako še lahko tam bodo živeti ja, svoj čas. Pa vrejta ni bival, da tak razvrat takrat, kot se zdaj dogaja. A ko so zdaj kakšni razvrati, jaz to ne vem. Stavilo se še zmeri, no, tudi. No. No, je bilo včasih, ne, mislim, zdaj se ljudje smejejo, ne. E, mislim, jaz kdaj rečem, ne, pa sem pol, takoj me napadajo, rečem, da pač fantje, nimamo radi avtomobilu, pa žensk z velikim kilometri. In to je čas bilo, ne. Zdaj, jaz sem tudi zdaj, jaz sem tudi malo provokativen, kdaj na socialnih omrežjih, tudi mene tudi tu malo zanima in take teme odpiram, ne. In sem, že enkrat sem vprašal, ne, če mod, nekoga, če mu on prej velik partnerju, da je mu pač polne vnose. Body zdaj, count. Ja, ali kako se to rekel, mislim tu se, prvič se čudem, da moški tu eni zagovarjajo, nima veze, če jih je stu imela, prnost tu, kot če jih je imela več kot pet, le, jo ni noben več pogledal v naših časih. In jaz še zdaj iskreno tu mislim, da ženska ali pa tudi moški, ki jih je mu preveč ni primer. Koliko je za moškega preveč? Koliko je za trebanko preveč? Mislim, za trebanke pravijo, da ne. To je zaradi da rade. Niso gliko korošice, da imajo jogi na hrbtu, ma ne. A, da je rade. To je zaradi Afrike, ta nekrat. No, novomeščanke, da jaz povem, da so bili novomeščani, ne. Novomeščanke so bile žleht, niso dale. Niso dale, niso, ampak iz Inata, ne, ne, še zdaj kašno srečam, se mi ful dober zdi, se mi v čas osvajal, ne bila zagreta, zdaj bi pa ona mene osvajala, tako da, ja, lej, mislim si tudi za moške, ne, lej, če predobro laufa, jaz tudi eni jambrajo nekako je slabo, pa depresije, tuk pa on, jaz pravim, da je tudi zato, ki je predobro. Mislim, včasih je to so bil... te moderne bolezni. To je moderne bolezni. Mislim, če moraš ti delati, pa tako naprej. Mislim, ja, valjda ti v depresijo povče, da še delaš. Mislim, jaz sem skus v pogonu. Moj oče je star 86 let, ma fotar, ma nivo, vrt, rastlinjak, ja, on vsak dan dela. Ne? Tako da... Pa nimaš stajta, mislim, na slavič. Nimaš stajta v depresijo, pa znači, prav dobro, za take izjave... To spet lahko hejta dobiš, še pa še enkrat sem posnel en video, pa sem rekel, ne, tri, kako se proti depresiji boriti, ne, in potem sem rekel, ja, vlejte, če vas malo depresija prijme, ma se to bi bilo bolj, da ne bi govoril.
To sem sam na TikTok dal, ker na TikToku se več upam. Pa sem rekel, lejte, tule je matika. Rekel, če ste malo depresivni, je matika najboljš. Ne? In tudi, če imaš kaj zakopavati, malo je super. Ne? Pa sem rekel, če te malo bil prime, je lopata, če te pa fejst, pa krampi in da moraš nekaj kopati. In... in tudi jaz sem prepričan neka resnica o tem. Mislim, se, ti se sem jaz rekel, če imam probleme, grem teč, da oren prešvicam in to je to. In ne vem, moja mama ni bila nikoli v depresiji, pa je tudi Zvoneta Šarugata, ko sem ga mu na intervjuju, ne, je rekel, da on je živo tako slabo, da danes noben socialni problem ne živi tako slabo. Ne, ampak je bil srečen, tako da, ne vem, jaz... Jaz na to tako gledam tudi, na primer, pri te, kako pravi, zgorelost. Tiska mora vsak dan v službo pa kredit odplačati, pa za kosilo pršti, mislim, zaslužati, ti tak ne bo izgorel, oziroma, mislim, bo izgorel, ampak ne bo tega izpostavilo, pa se smilo sam seb, ker mora delati. Potem drugih, med tem, kar partistikama pa nam polno rič, če lahko rečem, bo pa velik prej taka stvar prišla do tega. Tle bom tudi, ko me... Ko sem ja, da sudim. Ne, jaz kar povem, pa če me drug poprav, pa če me prepriča, tudi priznam, ne. Ampak ja, ta izgorelost, mislim, kako da moji starši niso izgoreli. Ne, mislim, to, pa ne samo moji, vsi starši moje generacije. Mislim, to se je delalo non stop, ne, mislim. In še zdaj poznam ljudi, ker, mislim, sobote vse normalno dela. Še pune dele dela, ne gre na dopust, ne gre nič. Pa ne, izgori. Je pa res, ne, jaz če sebe gledam, jaz sem tudi včas velik delal, pa se mi ljudje smejejo. To, da se delo 350 ur na mesec, to je bilo normalno. Nisem v ženske, nisem še potval, malo slabše bilo v firmi in sem mogel tukaj delati, ker če ne drugače, ne bi vse spelal, ne. Ampak, kakšna izgorelost, noben problem. Je pa verjeten bistveno večji problem kot delo je po mojem skrbi. Tako da jaz, lej, če gremo staviti, lahko tudi 400 ur na mesec delam. Ampak za skrbi so pa problem, ne? In mogoče je to potem neka kombinacija, ne? Ampak to so skrbi za luksus, ne za preživetje. Pa ne, ne, ne to ni za skrbi, ko skrbi, moš... veš, imaš kaj zase, kaj še za druge, veš, imaš na firmi, to je dobro drugo, če imaš za zaposlene. Eni ampak... delajo, ne vem, jaz imam poslovne partnerje, ne, ki, ne vem, propade firma, ki jim 300 tisoč evrov dolžna. Mislim, moraš biti živčen. Ne, moraš biti živčen. Ali pa jaz, primer, sem diskotek odprl, pridejo se v ne inšpek, tist, prevzem, ne, vse pogledajo, par malenkosti je bilo, sem jih mogel poštimati, po pa dobimo do pravne enote odločbo, ja, da imam, da za izdajo uporabnega dovolenja moram še predložiti uporabno dovolenje obrtne cone. To je pa občina imela čez. In jaz nisem dovoljenja dobil in jaz sem delal na črno. Nisem na črno. Sem vse davke plačil vse, ampak dovoljenja za obratovanje nisem imel, zato ker ni imela obrtna cona uporabnega dovoljenja. In vse tam firme, ki so bile, niso imele uporabnega dovoljenja in so v bistvu bile v prekrško. In jaz iz temle s kreditom, ki bi zdaj rekel 2 milijona evrov, brez dovoljenja. Školiko je to živčno, ne? V takih stvarih govorim in tudi pol vzame volo za delo, to je za znort. Meni ni problema, lej, mi daš lahko krm, plopato, bom delal. Ampak jaz sem z tega vidika mislil, pač, da je vsem to, ko delaš nekaj za več, pa se, noben te ni prosilo, da imaš diskoteko, lahko bi se nekaj zaposlil, pa bi za sebe delal, pač ti si diskoteko delal zaradi sebe, zaradi nekega... To je tudi res, samo, ne... Sem pa prišel na nepričakovane probleme, ki jih nisem pričakoval, ne, in to tudi ni prav, meni je prodala občina zemljo, gradbeno, in pol pa jaz ne morem dobiti uporabnega dovoljenja. Mislim, to je pa, taj pa tudi ne vem, če je to samo moj problem, ne, ampak na koncu je bil samo moj problem, ne, tako da, in... Mislim, to mi je vzelo življenje kar velik, no, sigurno. Veš, zaradi takih stvari je mislil, da pol ne spiš, ali pa ja, se ja, spiraš. To, to ja, ja, ampak jaz sem pa hotel sam to reči, da pač on je to delo zaradi svoje želje, ni delo za preživetje diskoteke.
Ja, na koncu ja. Ja, to je res. Ampak si sam spustil to, ven ga ni silu. Nisem neki velik podjetnik, mi smo majhna firmca. Tako da bom rekel, delamo dober, ampak jaz rečemo cenam une podjetnike, imam tudi stranke, mamo, ki tudi delajo, ki imajo po 100 zaposlenih in tudi delajo cele dneve, skrbi in un in tred in tako naprej in jaz sem takem celo hvaležen, da bo to težko razumeti, zato ker te delajo, ker, in če ne bi bilo takih ljudi v Sloveniji, bi mi slabši vsi živeli. Jaz tudi, če grem v nedelo, kele, ne vem, v hostos pa sem, ker mi je že umrl, pa vidim enega kmeta, da drva dela, da dela je cela družina v nedelo. Jaz se rečem, tudi od tega, ki oni delajo, imam jaz nekaj malega koristi. Zato, ker oni drva v nedelo pripravljajo, se pravi, bo več drv na trgu, bo je drva cenejš. In zdaj prihaja neka taka situacija, vse se drži, za koja se vse drži. Moja teorija, bo kdo rekel, da čisto ne drži. Ampak zato gostinci ne morejo ljudi za dela dobiti. In valjda, da pol vse podraži, če ne more človeka dobiti za delati. In vsak človek, ki dela, pa čeprav zase dela, jaz mislim, da je tu dober do pri nas družbi. Pa tukaj niti približno sebe naštejem. Poštejem une, mislim, ki ima je tu, ne vem, tudi primer, če vam, ki je najlepši primer, moj brat. Moj brat ima firmo, izdeluje cementne izdelke. Rečemo, betonski blok, širine 25 cm oziroma 24. Kaj misl, je težak v kul 24 kil? Kaj mislite, koliko je cena? Koliko je dolg? 40. Niste nikoli ne zidali skvarili. Kaj? Koliko je 40? 40 na 40. 40 na 24 pa 19 visok. No, 2 evra pa pol. 2 evra pa pol, vidiš. Še en let nazaj, zdaj se je mečkem podražil, je bil v kul 50-60 centov. In to je zato, ker je brat tuk tiščal in je tehnologijo zboljšal, ki sem jaz še doma delal, smo jih naredili, ne vem, 2000 na dan, zdaj pa on iz 6 ljudem, zdaj pa on iz 2 ljudem naredi 10 000 na dan, rečemo, ne. In zato, ker so taki tuk tiščijo ta del, zato nam tudi, bom rekel, standard nam zboljšujejo. Lahko jaz kupim ta kvader za 60 centov in zdaj, včasih je bil pa ta kvader Marko. Se pravi, nič so cena skoro, je bil Marko. In jaz se spomnim, takrat, ki je bil ta kvader Marko, je bila plača maksimalno 200 evrov. Si dobil 200 evrov za eno plačo. Danes pa dobiš 1500 kvadrov ali pa 2000 skoraj za eno tako poprečno plačo. Ne? Tako da jaz to tako gledam da in cenam vse ljudi, ki delajo, ki mislim, da vsak dela tudi zame dobro dela, pa čeprav jaz takrat ne delam. Ampak načeloma taki, kot so naprimer tvoj brat ali pa drugi, ki so sami nekaj naredili, taki ne bojo jambral za izgorelost. Največkrat jambral je za izgorelost mladi ljudje, ne vem, ki so različni svetovalci ali pa karkoli, ne pa taki, ki se dejansko z podjetništvom ukvarjajo. Že kar nekaj cajta nazaj, ko sem še jaz smo te pogovore za delo, zdaj jih že nimam več dolg cajta, ma tu so delovci čez, kaj se to ne znam zmeniti. Mislim, ne znam, predobr se zmenim, za njih bi bilo bolj, če bi se zmenili pogovore. No in je bila ena punca, pri nas nadur se ne dela. Nikoli ni noben nadur delal, mislim, ni bilo potrebe in jih ne delamo, ampak vprašanje sem povsem imam za človeka, ste pripravljeni narediti kakšno naduro, zato da vidim, kaj bo odgovoril. In prav ena, ja, kdaj lahko kaj, ampak da bom pa izgorevala tako kot presni službi, pa ne. Ha, sem rekel, no, kje ste delali? Knjižnici. Lej, ne bom povedal, kje je ful znana organizacija, ampak klih nekaj tazne kot knjižnica. Čeprav nimam, nič nimam proti knjižnici. Ma se lahko povem, na Rdečem križu delali. Aha, sem rekel, koliko ste pa delali? Je rekla, enkrat sem mogla 9 ur pa podelati. Sem čisto zgorela. Jaz sem bil še enkrat stari od dne, pa nisem nikoli ne delam samo 9 ur pa pol. Včeraj sem šel pol enih, rečemo, iz šihta. Sej re, zase delam pa tu. Ampak,
pa kakšen si tu človek, da 9 ur pa pol delaš na Rdečem križu in ti izgorevaš. Hodaš v službo 9 ur. Ne vem, tako da ja, tu mi je čist jasno. Ne. Verjamem pa tist, ne, poznam pa tudi eno našo stranko, ki je imela problema izgorelosti, ne, ampak tam je pa to gradbena firma, za vse sta bila sama, ona pa mož, otrok kar nekaj majhnih, ne, se tiste pa res pol zajebano, ker ne veš, ki ti pride, ker ne veš, kaj bi se lotil, ker je vsega. Zmanjka, uro ja, dnevo. In se sploh lotiti ne moreš, ker imaš toliko stvari za narediti. In pa premalo spiš in pa ja. Težko prioritete postaviš. No, sem že tudi zgorel. Ja. Od besed. Tako. Kaj, fantje? Imate še kakšno vprašanje? Pismo, zmer, ko tu vprašaš, pozabimo vsa vprašanje, ki sem jih imel. Spet bomo neki dal za giveaway, no, našim zvestim poslušalkam in poslušalcem. Evo takole, Tomaš je prinesel 2 knjigici, ena je njegova, kako do prvih mest na Googlu, druga je pa Žiga, od Kastelic. Žige Kastelica, ki je tudi izdala vaša firma. Ali naša firma je to izdala in sem ponosen, da je to naša firma izdala, ker to je tako dobra knjiga, govori pa o spoštovanju sina do staršev, to taki mladi fantje, ki vi morate prebrati. Ma pa tudi knjiga je ful berljiva, človek ful dober piše, čeprav ni pisatelj. Tako da, to je res lepa knjigca, tako da. No, tako da bomo podarili na te 2 knjige. Zdaj pa, kaj, kakšno dam, kakšen pripis mora komentirati, se boš ti spal na enega. Kaj, a tu kako podajali? Kako bojo vstopili v žreb za te 2 knjige? Oziroma. Ja, verjeten jim rečete nekaj v komentar, mora nekaj. Tako ja, sam zanima me kaj, ne? Še kakšno idejo? Izgorelost. Ne izgorej, izgori. Naj ocenijo ta moj, ta vaš intervju z mano, pa naj mene ocenijo od 1 do 5, ki mene to zanima, da bom z veseljem pogledal, vi bote pa enega žreba. Tako. Okay. Pa iskreni bote, ja. Tako da. Unka bo najbolj iskren, to se ne bom vedel, ampak. Ja. No, od 1 do 5 ne ocenijo ta podcast z Tomažem, bo bomo žrebali 2, ko bote dobila knjigo. Ja. Se pravi, en kako do prvih mest na Google Tomaža, pa en ti v moji krvi od Kastelice Žige. Pa seveda subscribe-anje na... Seveda, ja, no, en spogoj še je, da followate profil od Tomaža, pa subscribe-ate, pa seveda naš profil od Keder podcasta, pa subscribe-ate. Bomo vse dal v en post na Instagramu, pa tako. No, evo, Tomaž, hvala, da si prišel. Hvala vam za povabilo. Mi imamo zmer, ne, eno darilo za gosta, ne, da ni žen, da ne ga žen iz Kevdra. Super, hvala. Tako malo cvička, da ni. O celo z vašem... Tako imamo logo. Tako da ja, da boš lahko uspel enega, no. Hvala, hvala. Upam, da v družbi dobrih ljudi, no. Mislim, zdaj, jaz sem ga, ker sem v diskoteko, kar veliko prepil, no, tako da sem, ampak zdaj zadnja leta ga pa skoraj neščeš, no, tako da... Se tvoj cviček, tvoj lahko. Ampak bo je na april, ko se bo že najdela, tako da, ja. Tako da ja, no, hvala, ker ste bili z nami, hvala Tomažu, pa... Se vidimo na slednji, do takrat pa dejte še kaj, no, pofollowat, pa subscribat, pa gledajte TikToke, no, zdaj. Pa... Kaj je Marko Zvezda na TikToku? Čak, še glavna stvar, preberte kako knjigo, preberte ne. Preberte kako knjigo, no. Tu smo se najbolj danes naučili, ne. Zdaj, ne moramo zbirati med naslovom, ali trebanke so lahke, ali pa preberte kako knjigo. Ne, nam zdaj je skriv, da se ti tazga, ne. No, veščanke ne daj iz inata. Tako. Ajde, se vidimo, čau. Čau. Jošk, sod te pušča. Jo!